priprave na odhod. Šola v naravi do 3. razreda v Kranjski Gori. Takole, prispeli smo v Kranjsko Goro. Zdaj se bodo razporedili po sobah. Sicer nekoliko še oblačno, upam pa, da se bo popoldan razjasnilo. Otroci so se namestili po sobah. Pripravili so mrežo na teniskem igrišču. Popoldan začnemo s tenisom. Učenci so po sobah. Takole pripravljamo se na odhod na Vršič. Avtobus je tukaj. Vreme se jasni. Tako. Prišli smo na Vršič. Baje visok 1611 metrov. Včasih je bilo v tem lišču še sneg v tem času. Sedaj pa ni. Zdaj gremo proti Pičarjevi koči. Na koncu smo ustavili v Jerevčevi koči. Tam nas bo počal pa avtobus in nas odpeljal nazaj po Erike. Pogled proti Trenti. Rafa v oblakih. Res je, tukaj še cveti. Pri nas ga že skoraj ni. Ostanki prve svetovne vojne. To je bila zgornja postaja žičnice med prvo svetovno vojno. So vozili tovore iz Kranjske Gore v Trento za soško fronto. To je prisojnik, nekoliko je v oblakih. Zdaj izvedi ajdovsko dekico, tudi okno. Pojmo, da bomo videli, da se ne bojo oblaki preveč. Tukaj vidimo ajdovsko deklico. Taki park, ko je sklepal, je bil zelo dober. Mislim pa, da je bila narava. Kje smo zdaj? Ne vem. Na Vršiču. Seveda. Na Vršiču. Tako. In kaj vidimo tam? Ajde, ajde, deklico. Ne preč, ne rob. To je pogled proti Kranjski Gori. O Marija. Snežiški je Marija. A pa Klara? Ne vem ti.
Tu je v epizodi nekako ovako, sam se ne vidi čez. Malo kasnije, verjetno. Telo cveti. To je telo. Robentice, ovo što se... Ja znam stvarnik si, ja neko se... Mi sedaj smo te koči. Malo se bomo oddahnili. Od tem, se vse odpeljemo nazaj. Žeja pa taka. Marko, kako si dal? 35. Še en pogled napisan. Pardon. Pisojnik. Makaronovo meso. Danes je lep sončen dan. Pripravljamo se za odhod v Pehtino deželo. Aron, da kekče v deželo. Eni so si že ogledali, mi čakamo, da smo, da pridemo na vrsto. Pojdi, pojdi, da se nam boste zgubili. Tako, vsi smo v avtobusih, pardon, vsi smo v kombijih. Tako, vsi smo na parkirišče. Bogam se smo že malo videli, sem kateri še dobro videli. Kresto ste videli, kako je bilo s kapljcem. In je vrgla teta pehta, ono ste gledali s kapljcem, da se je gore dol, a vidite pa so tako police. In kje ga se je splezal, je bilo tako. In kje je prišel nazaj gor, kaj je bilo bol? Pehta je imela zraven volkca, je bilo tako. Je rekla, daj ga. Kaj pa volkec? Zajo, zato, ker sta postala s kekcem prijatelj. Ampak, ker teta pehta ni hodobna, kot kar pravi ljudje, je rekla, koliko kapljc? Tri. Tri v eno. No, poslužite, zdaj je pa Bedanc ta leto preprosil sodnika Vitranca, če ima lahko bajto na tej strani, da ni treba več na oni strani v gora. In moj sodnik Vitranca. Bomo baj to pogledali, ampak vseeno moram biti, če je kjer možakar doma, ker vam povem, vi ste taki veliki, da vam ne reč taki, ki ste vi, ker taki že lahko služijo. To so pravi,
da bo šli zdaj lepo, čisto po tihem, je prav? No, zdaj pa gremo, čisto po tihem, pa čisto po tihem, jaz pogledam, če je noli. In to je Bedančeva hiša. Hiter solo, solo na naslo. Se giblje po gozdu. Poglej, zdaj imamo pa povečje. Zdaj bom pa že korajžamo, ne? Ja. A vse, da je razbijal že tale bedanc le okolo, ne? To sem mogel kar lojtro gor potegniti. A vidi, kakšno malo lestal, da jo gor potegne, da bedanc k njemu ne more? Po skal pa napleza, ne? Skala je mokra, a ne? Skala je že odskar dol padlo, a ne? Ma še danes muške na glav. Tako je bom dol spustil. A že praviš, da te danes že preganjal? Že. A vse kako je kam nametal, sem mislil, da bo bajto podrl. Zdaj pa vse, zakaj ima preganja. Najprvo zato. Zadnji, če se na srnca drla tamle gor. A ne, pa grem pogledat, koga je. Srnca se pa takrat tere, če jo kdo preganja, ali pa recimo, če se kam ujame. In res, grem pogledat tamle gor, je bila pa res ta noga ujeta. A usta ne bila rejo čisto kosti oguljena. In srnco sem spustil, skopec sem mu povzel. Zdaj pa on skopec skočil nazaj. Mi pravimo skopec, to taka pasce, ja bom vam pokazal. A ne? In jaz mu ne dam. A videl? Kaj? Zdaj bom pokazal, Bedanc. A oziroma, kakšno ga ima? Kakšno ima to reč, Bedanc? Poglejte, nastal je pa tudi. Ta skopec kule, dale že brju, tva zabije. Kule, tukaj ne morem, tako je sama skala, ne? Nastal pa kule zdaj. A vidite, na tale jezdiček. Popač je to od srne nokca, ja. A tako noc stop srna, ja. Pa jo tako zgrabi. A vidite, je povjeta, pa ne morem kamor. Ste videli? No, on je, zdaj pa hoče on tale skopec nazaj, ampak poj pa razcaja tle okol, poj pa še nekaj, a veste kaj. Zadnjim sem za hrustek polento skukal. Zdaj pa mleka nisem imel. Za Ukransko goro daleč, da bi šel peša, ne. Sem pa k njegovmu brlogo šel, sem pa pohitel kozo pomogl, tu knjega ni bo doma, a ne. No, poj pa tako razbijal tle okol, da je bil čuden, seveda on je brez mleka ostal, a ne. A bomo mi še malo kušli se. Ja, a bi šli pogledat, pa kdaj ti pehne, če slučajno prhehco. Ja, mogli, ja, ne. No, pa še boš pokazal, ja, v ne, kaj te da noter v gajbico. Kam me zapre, ne. Ja, no pa gremo zdaj. No pa prema. Ampak povej jim, kakšen je Bedanc, meni niso verjeli. A jih sem pokazal? Ne, sem povedal, kakšen je, da odhod napade. Aha, ja. Je zvit, ja. Ko prši čirepek, ja, ne pa? Ja, ja. Bedanc je zvit, kakor prši čirepek. On rad od zadaj napade, pa da nam kakšno to vršico ne odpene. No, ste čuli? Ste slišali? Anka stopiš noter, ja. Pa se zategne sama pa zgodi. Ja.
Samo zato, ker sem ga jaz jungice zjagala. A ne, princeček? Ja. A boš ti peljal otroke, da boš pokazal, ja, kako nas dvo naredi, kadar te ujeme? Ja, moje vklečko, ne? No, pa ja, ne, pa pogledaj. Moje vklečko. Ja, vklečko. Ja, vklečko. Ja, vklečko. Ja, vklečko. Ja, vklečko. Da bom še jaz pomagala ga preganjati, a ne da? Ja. Lejte, pa pa cel gordo veje potegne, pa kamer ne morem. Če kek se ni doma, sem tle noč zaprt. No, ste videli? Ja. A kakšen upa noč? O, prijatelj, gordo viden, smrt zaveže, da smrt vam ne bom odstravil. Sam počakaj, počakaj. Dušan, kaj? Pobeden sprašun. A bo pa tu? Pobeden sprašun, kar jih ne zapiri noter, bo, bo, bo groza. O, bo pa kar ven. O, bo pa kar ven. Bomo kakšno dekelco dal noter, samo ta čas, pepi. Tako, blisko, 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 Ovo ne kesi se, Dušan. Tako blizkečeve vodke, jaz sem ga v riskat slišala prej. A, po pa gremo v kek, to pogremo še doma, a ne? A, kekec! Ja, to pa drug. Kekec! Kekec! Pa ni ga če daj. Kekec! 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 Ste ti Bedenca videli? Ja. A je kaj hud danes? Ja. A veste, jaz sem včeraj samo eno pas zasud, tako da je kar fejs hud danes. Dobar dan, ben ga ni zagrabil. Je teta Pehta, kdaj pa ste vi tle dol prišli? O, Keke, če bi ti vedel, kdaj je mene stric Vitran že tle dol poslal s ta črne lope. Zjutri, predi so ta prvi petelin pel v Kranj zgor. To pa za to, prav da ima zdaj eno tako čudno bolezen, da kadar hod mu zmeram, ena noga od zadnji ostaja. Je pa rekel, da samo okol Kekčeve koče taka rožca raste, to bolezen ozdrav. Ja, teta Pehta, kako pa je to za ena rožca? Ujem tačka je to, a vi poznate ujem tačko? Ja. Aha, Kekeca, vidiš, ne poznajo, pa je imel pa sodnik Vitran sprav, ki rekel, da samo okol tvoje koče raste. Pa še tle jo je prav mal. Včasih celo planino prehodem, da no samo ujem tačko dobim in jo pol stricu Vitran sunesem. Mislim še dobro, da imamo vas prav vse rožce poznate. Ja, prav vseh ne poznam, velik jih pa. Kaj pa vi, kaj poznate zdravilne rožce? Kaj nabirali to pomlad? Ja. Kjere pa ste nabrali, kjere? Kjere rožce si jaz kot pa ste? Koprivo, kaj pa prštimala s koprive? Špinoče. A, vam jaz povem, koga men zmeri kekacko privo prnese. Jaz imam pa že revmo. V ramo me trga, v kolen me pa tako trga, da imam prav predpasnik strgan. Je pa kekac men ko privo prnesu. Je rekel, veš koga Pehta. Ti se zvečer malo to pole s koprivo čez ramo na šprici, pa malo po kolen,
Pa bo dober. A ste se vi že kde opekli s koprivo? Ja! Jaz sem pa te krobentice nabrala. Cvetove, pa če se jih sladkorjem potrese in na sonce da, je to ta prvi zdravilen sirup, ko ga peka že poletnica največkrat. Zato se pa meni tako mudi pomlad rožce nabirati. Kekac, a lahko povem otrokem, za koga ga nucaš? Jaz mislim, da je ki morate povedati, da se ne boš nekjer mokaj taga naredil. Koga pa, če se bojo smejali, so že tako vlik? Mislim, to se pa ja lahko vsakmu naredi. A veste, pri kekcu so bili en otroc na obisku. Pa niso vedeli, kako bi se mu pritupil. So mu pa takole bano sladoleda prinesel, takole. Božec, kekac je pa mislil, da je kisu mlek. Je pa sta veliko žlico zajemal, s tako kežgance kuham z njo. Vam bom pol pokazala. Se je revež tako prehladil. Če bi jaz ne imela toliko čajčkov, pa toliko sirupov, bi bil še danes v postela, ne kekac? Res sem je še danes bil v postel. Perete, sladkorjem posujete, na sonce postavite, poglejte, kakšen zdravilen sirup rata proti kašlju. Tega pa za pozim prštimam, zato je kekac vsak dan ves mokr, se cel po tistelem plazu korit dol pleza, opa kašla. Pa tale mu še bolj pomaga, kot kar sem rekel. Smrekel zavaja z brinclem, zdaj kje kaj otrok, tlele bova še otrokem postregla kekac, jaz bom žgance prinesla. Ti boš pa mlek nalil, aj prav? Prav, prav, pa je pa te najbolj se kar k misu sedete. Da nisem napal, ne? Evo, omejaš pa nesem mehen za sedet. Kosilo, kosilo, ja. Evo, ker je še velik, sem lahko vse. Daj, tukaj se vse zraven, se še prosto. Ti pa tudi nekam, da bom naredil, da boš se delal. A mi dva tegale tovariša poznala še od lasta. Da boš je delal. Ne, da, kakrat mi dala, ja. Te vedam, sprime, pa bom imel kuharja, ne kuharco. Ja. Ja, sem zelo drvenica, vprašanje si ga na vozu drveneš, ki je drvenica. Čito vam zajze. Zdajmo, čito. To radi videl. Reza? Evo, a razred, smo na kupu. Da vas pogledam, da vas vidim v škatlici. Ve? Ve razred. Vanda, sem stopsi. Ve ste vsi? Hvala. Vele mesto Valeje. A je prav? A sem prav povedal? Pogledati. Ti otroke še kaj povej, jaz pa grem, pa se bom poslovila od njega, pa še vrata zapriti. To bi tudi jaz imela. Rešte kekso, adio. Pozdravite kekso, no? Adio! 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 Ad
Svi više su. A kika se vidi? A ja kika se vidi telefon? A tu televizija. Tako. A televizija je tu zim. Kantar gledaš, pa šuhaj po zajci. No?
bi pokazali, kaj zmorete in kaj ste se naučili. No, zdaj pa začnemo s prvo točko. Sabina in Elvin. Mamine muke. Mihec je vsaj malo juhe, malo meska in prikuhe. Poglej, kako si repček su, pa odsami svojih muk. Jaz pa jo na del popijam, stečem trikrat okrog hiše, pa spet noterjo pobriš. Mihec, mokeš si kot miš, saj se mi še prehladiš. Zdaj premoker, zdaj presuh, mama ti si pola luk. Viva točka, Martin in Ernest. Pobira tudi čistila. Kaj so se pripravili zabavne večer? Kaj je vse? Vse je zaprto. Vse je zaprto. Čemu kdo nastavi zanko?
razred moruć trik s kartami. Rab Benga prostovoljca. Jaz ti bom povedal, kjero karto moš biti. Sam ti je ne smeš pogledati. V redu? Ja. Ok. Vlec mu srče v babo. Zdaj moš vleč pa križev. Pripravljamo se za odhod v Krnico. Danes imamo v planu gozdno učno pot z gozdarjem in pa obisk koče v Krnici. Del poti bomo šli tudi po Vršiški cesti. Po Vršiški cesti je promet s avtomobili, zato vas prosim, da hodite tudi v koloni po dva skupaj, recimo, da ne bo kakšna težava z avtomobili. Tu pred nami je razor. Tu zadaj za smrekam je pa prisojenik. Pod razorjem, levo noter, dolina Krnice in tudi koča je tam. Tam je naš cilj. Približno vemo, kje smo. Ta svet, kjer se mi nahajamo, je seveda alpski svet. Mi smo v Alpah in če smo v Alpah, to pomeni, da imamo precej mrzle zime, pa kratka, pa vroča poletje. Pa tudi temu ni več tako. Večkrat se klima tudi pri nas spreminja. Malo drugače stvari postajajo. Kaj pa mi ljudje, a mi rabimo? Ja, mi ga pa jasno, da ga rabimo. Vedel sem že eno stvar prej papir, ne, če drugega ne. Pa kaj je še v gozdu, pa ga čim zrak je, v redu. Pa kaj še? Dobiš pohištvo iz lesa, v redu, še kaj? Od nek lahko nabiraš, kaj? Bolnice. Kaj ješ zdravlje, lahko ješ bolnice, brusnice. Ali bi bilo možno v gozdu preživeti? Pot nas ponovno vodi. Čez Klikčevo deželo. Ja! Tu smo bili včeraj. Tam je. Grob pod Volkeca. In mi nadaljujemo pot. Tja noter, tja, blizu. V Krnico. Potrebni tudi počitek. Da se malo pomorejo. Vedno bliže smo cilju. Okrog same gore. Išli smo do spomenika. Živijo Slovenijo! Слышишь? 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 Слышишь?
tele gore, tle za nami so prebivalci te doline že od nekdaj hodili. Kot prvo so hodili kot lovci, kot pastirji, pa kot divi lovci in tako naprej. V gore niso hodili za zabavo. Kasneje so ljudje imeli zmena več in več časa in so v gore hodili tudi za zabavo, za šport, za pač ne vem, kako sem koliko potrebno. Ampak seveda, nekateri od njih pač niso imeli sreče in so v gorah tudi se ponesrečili. To se je dogajalo in dogajalo in se še dogaja in se bo verjetno še dogajalo. In za vse tiste, ki so se v gorah ponesrečili, so ponavadi potem svojci na tistem mestu, kjer je bila kakšna nesreča, postavili spominsko ploščo. Ta gora je Škrlatica. Ta je pa Razor. Sajnik je pa desno od Razorja. Cilj je pa tam, nekje pred po tistim meliščem. Ta špiček je pa špik, ker se ne vidi dobro, ampak je vrh pika. Ko vedno bliže smo našemu cilju, koča je tudi nekje v gozdu. To je Fido, to je Fido. Največja. Tole so. Prišli smo do cilja, koča v Krnici. Otroci počivajo. Tršica Eva je pokazala zijala, ne vem zakaj. Ko je bila jezna na mene, pa ni. Eni še prihajajo. Sami vršaci. In tu so še ta zadnji, trujeni. Tako zaključili smo obisk v Krnici. Zapuščamo in se vračamo nazaj, kot je gostišče Erika. Oh.
Dobro. Jaz ga vsikla že v modu. Sem zraška. To. Možda počnem delom upajati, jaz pa rekla. Dobro je bilo. Joj. Pravi. Če pride nazaj, krivi nazaj, še nisi odbila. O, bravo, še ena glava. No, Parker, pustiš, da pa ga to. Pravi še. Dobro. Ja. Meni, dobro, naslednji. Sam je tak rado. Zahlo. Dobro. Super. Mene glej, mene, mene glej, mene glej. Ne glej v drugi sto, mene. O, bravo. Igramo dalje. Še je čist, še igrava. O. Dobro, dovolj. Hajde, mare, pa ne, ti je svoje. Hajde. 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 Si ti spela? Ja, Nina, pej ven po žogci tule je, ko si je šla. Ona si ti bil prvi. Zdaj pa mi si, roko naprej, odpri se. Naš eno. Ne, to. Ne, vrši to za pešče. Dovolj. Pravina za mastri, roko nazaj, kapar nazaj, to je raflo. Tule je žoga, le, kak le. Dovolj. Ne gledeš do parja naprej, ko da maha, naprej do parja. Zamah gre vedno naprej. Hop, naprej, tvoja. Ove, hitro mu vedi žogice. Nemaj. O, še, pravi se. Maj nazaj tam, nazaj stopte. E ti, ti bliže. Rahlo, še je brava žogica, bolj rahlo. To igra je. O, bravo. Da še jedno žogico če ni. Kjer je boljši štajal?
Ja. 10 dana točno na lupa. Jedno, mama. Dobro, igra, eh? Lejla, šeja. Dobro, igra. Bravo! Viva che c'è, piazza sereno! Bravo! C'è una! Buona, sedni! Dovoli! Pripravi se! Kaj boš mi povedal, kdaj je dost? Vse bomo posneli. Aha, v redu. Vse se sliši. Hvala. Prosim. Kje pa ste zdaj? Kdo je zdaj naslednji, kdo je naslednji? Natalija. No pridi! Mi smo končali. Ja.
Sveti se poverti mi zelje džoge pa hitar u košaro. Tam ne mimo enda da prosim da snima. Gledajte učiteljica! Osi, laufate mimo. Mislim da mogla prekinit. Kdo je zadnik? Kdo je zadnik? Zakaj? Zdaj tu. Marko pripravi. Danes smo v Planici, tukaj vidimo našo velikanko. Tukaj je mojstrovka. Cipernik.
tukaj so naši otroci. Nogomet. Trenutni rezultat je 1-0. Na tem hribu je tromeja, Slovenija, Italija, Avstrija. In tukaj so naši nogometaši. Nevarno pred golom. Brani. Roka je bila. Pripravljena je 11 metrovko. Zalet in gol. Rezultat je 1-1. Nevarno in golman brani. Še vedno. Gol. Rezultat je 2-2. In tukaj je strokovni štab, oba trenerja in selektor. Zopet sredine. Tudi deklice igrajo. Zelo dobro. Out. Dajmo punce! Ja? Igrate že 15 minut. Gledali smo tudi izvir Save Dolinke. To so zelenci. Ko se želi. Kurak je. Kurak je.
Mi smo skupina Pop Zvest. Špela, Žanin in Maja. Imamo se lepo. Rade pajemo, plešemo in računamo. Moje ime je Zlatko, rad imam tenis, kosilo, zajtrk, večerjo disko, pa učni pouk. Ime mi je Neč, v Kranjski Gori me navdušuje predvsem to, da so v bližini gore, pa imamo avtomat za nogomet. Oprimo! Dobro, ime mi je Alec Kovač. Zelo mi je všeč Kranjska Gora in če bi se dalo, bi ostal še naslednji teden. Ime mi je Marjan. Kranjska Gora mi je zelo lepo. Zelo rad bi še ostal. Ja, znam. Ime mi je Tadej Vajdel, rad igram nogomet in matematiko. Ime mi je Žiga Lenart, rad imam matematiko, nogomet, košarko in atletiko. Pa imamo se fajn. Zdravo, sem Nina, doma sem v Hrastovcu in sem učenka tretjega razreda Škal. Rada, všeč so mi pohodi in rada imam naravo. Rada sem tudi v družbi. Z mano je prijateljica Špela, ki bo tudi verjetno kaj povedala. Sem Špela. Rada imam družbo in vodo. Najbolj všeč so mi pohodi in počitek. Ime mi je Maja, pišem se očar. Najina soba se imenuje, ok? Tole je pa manja par. Meni je všeč zelena barva, da sem tukaj in da tako lepo preživljam šolo v naravi. Meni je ime Manja Part. Rada imam modro barvo in na žalost v petek gremo domov. Hvala, Dija. Ja. Zdravo. Jaz sem Helena. Jaz sem pa Mihaela. Všeč nama je v Kranjski Gori. Tudi v Kekčevi deželi smo bili. In hodili smo na pohode. Najina soba se imenuje Planika po Gorski roži. Dija. Dija. Jaz sem Urša. Tukaj je ful dober. Najbolj všeč mi je bila Kekčeva dežela, pa sobe so tako dobre. Najina se imenuje Planina. Jaz se imenujem Lejla. V Kranjski Gori je zelo cool. In včeraj sem se izgubila, zato pa mislim, da se ne bom nikdaj več. Naš zaštitni znak je merkacija.
Ime mi je Sabina, pišem se Memić. Najlepše mi je bilo na bazenu. Lepo je tukaj v Kranjski Gori. Ime mi je ta, pišem se Košica. Najboljše mi je bilo v Kekčevi deželi. Ime mi je Maja Mavec. Najbolj všeč mi je bilo, ko smo se sprehajali z gozdarjem. Ime mi je Amela Alibašič. Najbolj mi je bilo všeč v Kekčevi deželi in na bazenu. Sem Ervin Nezič. Naša soba se imenuje Nogometna arena. Rad imam nogomet. Svoj prosti čas preživimo zunaj s prijatelji ali pred računalniškimi igricami. Sem let Jakopela, star sem 10 let. Rad igram hokej, za prosti čas pa ribarim. Sem Smail Halilović. Moj najljubši šport je košarka. Star sem 9 let. Dobar dan, jaz sem Davor. Tukaj mi je lepo in rad imam tenis in atletiko. Rad hodim na pohode in se igram s prijateljem. Sem Sašo. V Kranjski Gori se imam zelo lepo, naučil sem se igrati tudi tenis. Imam zelo rad pohode, čeprav so zelo dolgi. Svoj prosti čas preživljam v sobah z svojima prijateljima. Sem Gašper. V Kranjski Gori mi je všeč. Naučil sem se igrati tenis, tako kot moj prijatelj. Svoj prosti čas preživljam tako, da gledam televizijo ali igram računalniške igrice. Zdravo! Zdravo. Jaz sem Jaka iz osnovne šole Livada. Rad igram šport in glasbo. Zdravo, moje ime je Žiga, imam rad nogomet, pa obiskujem osnovno šolo Livado. Moje ime je Simon, stanujem na Stantetovi 4, smo prijatelji, pa sami smo izbrali, pa smo zadovoljni s to sobo, vsi, tako da je fajn. Adio! Adio. Zdravo, jaz sem Martin. Naša soba se imenuje Pajka. Zelo imam rad, zelo pogrešam svojo družino. Danes imamo disko. Škoda, da že moramo iti jutri domov. Jaz sem Ernin. Rad se igram nogomet, košarko in tenis. Škoda, ko gremo jutri domov. Ime mi je Borut. Prišel sem sem, da bi se poigral v naravi in kaj spoznal. Najraje pa igram nogomet in še kaj drugega. Zdravo, ime mi je Gašper. Prihajam iz Velenja. Zelo všeč mi je bilo, ko smo bili na bazenu. Rad se igram in igram nogomet. Zdravo, ime mi je Bojan. Prihajam iz Velenja. Všeč mi je vse v Kranjski Gori in najbolj všeč mi je bilo na bazenu. Zdravo, sem Tomas Lovrič. Spim v skupini Črni piki. Najbolj mi je bilo všeč, ko smo šli v Kekčevo deželo. Igrali smo tudi tenis. Nogomet igram tudi rad. Zdravo, jaz sem Marko Ojstešek. V Kranjski Gori je lepo, imamo se fajn, v Kekčevi deželi je bilo pa najlepše. Spim pa v sobi Črnih pikov. Zdravo, jaz sem Nena. Najraje mi je bilo, ko smo šli v Kekčevo deželo. Pa
Adio. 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 Zvezdice, v sobi smo Ana, Lucija, Manuela, Andra, Paulina, Manuela. Najbolj všeč mi je bilo, ko smo šli v Klikčevo deželo. Meni mi je pa najbolj všeč, kadar imamo počitek. Meni je bilo najbolj všeč, ko smo šli na plavanje. Meni je v Kranjski Gori najbolj všeč tisto, ko se zabavamo. Meni pa vse všeč. Meni je tudi vse všeč. Adijo! In tako je žal proti koncu tudi naše skupno bivanje tukaj v tem planinskem domu Erika. Mislim, da nam je bilo zelo lepo, da ste vsi zadovoljni in veseli in srečni. Mi tudi, zato ker ste bili zelo pridni in ker nam je tudi vreme zelo služilo, da smo celoten program lepo izpeljali. V tem tednu smo vas tudi ocenjevali in preverjali, zato ker imamo en kup sladkih nagrad in ker so bili eni bolj pridni, eni manj pridni, eni pa so se lahko bolj dolgo sladkali, eni se bolj manj sladkali. Udeležbo in uspešno opravljeno šolo naravi. In bi kar prosila gospoda Kristana, da priznanja podeli in kar prosim, hitro prihajate gor in... Takole, ne, priznanja so dobili tisti, ki so to šolo opravili. Vsi so bili pridni, samo žal eni smo bili še bolj pridni od tisti, ki pa še so opravili te šole v naravi. No, na koncu vidim, kdo to ni opravil. Zdaj pa takole, jedem prav, pa čim hitreje prihajate k meni, ne? Bojan Radosimović. Žiga Srdić. Žiga, Srdan. Ti Žiga. Pardon. Marko. Tomas Lovrić, Boris Lampec, Ermin Ibrahimović, Simon Bezovnik, Gašper Virkić, Zagar, Moventi, Kitini. Jaka, vidi nazaj, dej. Jesidam. Šestitam, Ana Tomic. Veronika Šteršek, sedam. Lucija Zemenšek. Polina Brošev. Manuela Glavaš, Alfra Bečić, Mihajela Štiglic, Irena Hrabel, Kurša Pečečnik, Sabina Memić. Maja Mavec. Kaja Košica. Lejla Kodić. Anela Animatic. Turubarac Aleksandru. Ju Gašper.
Hvala, hvala. Jakob, ne. Hrljević, Smajl, Dušanić, Davor. Nidić, Ervin, Aja, Goler. Ervin. Žiga, Lenar, Alek, Kovač. Nes Gruber, Tadej Vajl. Zlatko Lednar, Nina Vlažić. Bela Grašić, Bela Kajzer. Maja Očar, Manja Park, Sjeda. Želim tam še. Maja Sičeš. Martina Tandara. Tjaša Gorjanc. Takole, ti si ga pa niste dobili, a slučajno kdo ni dobil? A slučajno kdo ni dobil? A vsi ste dobili? A pa ste vsi opravili? Ja. Super, bravo. Moram reči, večinoma same zelo lepo pospravljene, ampak izstopile so pa nekatere. In sicer ne en predstavnik Save pride gor. Vsi, ki bomo zdaj podelili, kupijo čokoladice in kupijo Arena. Bravo. Talija. Sava, okej. Bravo. Talija. Sava, planina, vseh planin. Bravo. In Sava, markacija. Tretje mesto, v zelo težki konkurenci moramo povdariti, so kljub temu, da jih je bilo kar šest v Savi, pomeni, da je težje Savo za šest spraviti v Savo za dva, osvojili Črni piki. So zaslužili tudi drugi ljudje in sicer tisti, ki tukaj delajo in živijo.
ki so nam kuhali in stregli. In mislim, da si tudi ti zaslužijo priznanja in jih bomo probali dobiti bližje. Tukaj je gospod direktor. Jaka, ti si? Jaka. Napredi sem. Prosim, če se jim predstavite še, ker ta je naš direktor, ki skrbi, da na vsako leto kaj gosti, da dobro jema, da vse funkcionira. Potem je tu Urška. Tudi brez njega ne bi bila hrana prav čas na mizi. Hvala lepa. Urška in Živko, da se strežko imamo oboje skupaj. Jaka? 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 Gospod, zdaj lepo še pride. Hvala, da ste nam kuhali in stregli. In še za spodnji del kuhne, ne? Ja sem tudi skrbela za nas disko večer. In zdaj pa še kuhna, pa nekaj se premi. Ja, gre kuhar v kuharski opravi. Kite kuhar, kaj? No, zdaj pa za nas kuhne. Ker smo bili vsi tako, da smo radi jedli in jaz sem se čut verjetno zredila, bom doma stehtala, ampak otroci so dovedli, da je hrana zelo dobra in so pripravljeno majhno pozorno, da so do nas pominjali. Zdaj pa da Jožica in Jožica. Hvala, Jožica in Jožica. Tako si daj imajo stavno spaničerjo, najprej je bila predjet. Aj, pa dio! Pa je kaj. Zdaj prihaja še glavna jed. Lepo! Jo, no, jošče se! Tu ima tek ima tako bila. Ja, ma! Ti ne paši, ti ni treba, lada po drugim oči po drugim tijelom. Zakurili smo tudi kres. Ribi, ura je 9, večer. Jaz nimam caj. Saborniki pojejo.
Zdaj smo v Kiški. Počeo je dan od hoda. Autobus je pripravljen, otroci čakajo. Vsega lepega za otroke. Je enkrat konec.